nikoli ni bil prav prijazen, so ga imeli za prikaza. V jami spal je tisoč let, ko ga zbudil je. Špela in Nina sta povsem običajni sestrici iz Hribovske vasi nekje na Slovenskem. Živita pri očetu v lepi hiši, daleč od vrveža mesta in tudi vasi. Med tednom pridno študirata, čez vikend pa sta precej aktivni v vaški skupnosti. A greva danes po tej poti? Ja ne, tukaj se gre domov. Špela! Špelina odločitev, da gresta po drugi poti, ima bo močno spremenila življenje. Nič več ne bo, kot je nekdaj bilo. Kako je to? A greva not pogledat? Ne, dej, ne rabi hoditi v jamo, Špela, no. Špela! Dej pritna. O, dej na. Že tisočletje spal škrat z lobko. Nina in Špela pa sta ga zbudili iz globokega spanca. Po moje sem ušle. Upam. Res upam, da sem ušle. Glej, kaj sem našla v jami. Daj, odpri in preveri. Kaj piše? V tej jami počiva zlobko, ki bo spal, dokler se čez lužo ne pojavi pomarančni voditelj in dokler cel svet ne zajame bolezen. Pa to dvoje se je že zgodilo. Čaki, če se zlobko zbudi prej, bo rešil svet pred katastrofo, če pa se bo zbudil kasneje, bo zloben dokler... Dokler kaj? Tukaj se tek skonča. Glej. Pa kaj to pomeni? Kaj bo sedaj? Ne vem. Nič več ne piše. Ampak... Poglejva, mogoče na Googlu kaj piše v zvezi z zlobkotom. Misliš, da je spal predolgo? Poslušaj, na Wikipediji piše, da je zlobko škrat iz poganskih časov. Ljudje ga niso marali, ker jim je uničeval pridelke, plašil živino in strašil otroke. Ljudje so ga ujeli in zaprli v jamo.
Legenda pravi, da bo zloben toliko časa, dokler ne bo našel miru. Čudno, da je bil tako slabe volje, če so ga pa ljudje, ker kaj? Zaprli so ga v jamo. Nič. Jutri mora k njemu. Ne, pa jaz ga nočem več videti. Zakaj bi šla nazaj k kratu? Ne, jutri greva k njemu, da mu lahko pomagava. Glej ga, zaprli so ga v jamo. Nič zdaj. Greva domov. Dobro. Nina in Špela sta se naslednji dan vrnili k jami. Tukaj je jama. Špela je doma iz hrambe si sposodila nekaj piškotov, da bi jih ponudili Zlobku. Pustimo tukaj piškote. Pa pokliči ga. Zlobko! Pridi! A so dobri piškoti? Jaz sem Špela. Tole je pa Nina. Ja, jaz sem Nina. Zlobka, zakaj si pa tako slabe volje? Predolgo sem spal. Zdaj bom pa vedno zloben. Ja. A nimaš prijateljev, da bi ti pomagali, da ne bi bil več zloben? 980 let sem spal. A ti zgleda, da imam prijatelje? Ja. Lahko so pa midve tvoje prijateljici. Ampak samo, če boš prijazen. Dobro, dobro. Prideva jutri. A misliš, da spi? Ne vem. Najbolj bi noter pogledala, pa ga pokličala. Zlobko! Zlobko! Pa kaj Zlobko? Zakaj si tako zloben? Če sem pa Zlobko. Pa ne moraš kar tako strašiti ljudi, daj Špela greva, ej! Kva bi vas tako škratom, kaj je zloben do najo? Daj greva domov! Daj nosem. Poglejte, učke, no, daj vam še eno priložnost. Ne! Zakaj bi mu dali še eno priložnost? Prosim. Daj, ne morava ga tukaj pustiti. Ajde, gremo. Dobro, eno priložnost. Gremo k nam domov. Zlobko, tukaj sva pa midve doma. A gremo kar noter? Še dobro, da Atija ni doma. Ja, gremo. Špela! Ati, a ti si doma? Ja, kje pa ne bi bil? Koga je Nina peljala v hišo? Tineta. Tineta? Ja, Tineta. Mene zlijal kaškrat. Ne. Ti ne je bil. Jaz grem v klet. Do večera me ne motite. A ja, pa zlikaj posodo. Ja, Ati. Kar naprej, Zlobko. Pridi. Tukaj noter. Ej, tukaj noter. Pridi, Zlobko. Kar usedi si tukaj za mizo. No, to je naša kuhinja.
Kaj bomo pa zdaj? Tole lahko postavimo. Ej, to ni za jest, to je fidget spinner. Glej, tukaj na sredini primeš, pa zavrtiš. Dober, a ne? Ne, tukaj na sredini. Ej, kaj če bi se to šli? Ja, sredini. Kljub temu, da je Zlobko nekoliko zadržan škrat, se je ob strelastiki popolnoma sprostil. Špelo in Nino so se celo popoldne igrali in hecali. Dekleti sta spotoma pozabili na legendo o zlobnem škratu. Nič več se ga nista bali in postali so prava druščina. Čeprav je Zlobko dekletoma obljubil, da bo prijazen, sta bili njegova narava in lakota močnejši od njegovih besed. Ti je samo rebra! Ušel nazaj! Glup, glupo! Panda! Moja rebra, Saprabolt, prid nazaj! Alo, kam si šel? A se ga videla, a se ga videla! Kaj se pa dogaja? Lej ga, lej ga! Aj, kaj narobe? Lej ga! Kaj je šel? Kaj pa je bilo? Škrat je bil, rebra mi je ukradil! Saprabolt, kam je šel zdaj? Pa kakšen škrat, a ti sej veš, da škrati ne obstajajo. Kaj ne obstajajo, če bi ukradil rebra? Tak je bil, hrt je bil, tele je bil! Kaj je pa šel zdaj? A ti prosim, pomiri se. Kaj zdaj bom mirim? Če bi ukradil rebra, škrat! A ti, a boš kakšen čaj? Pa kakšen čaj? Mogoče kamilčenga? Pa dejte mi mir! Aha! Se mi je zdelo, da si bil ti! Zlobko! Zakaj si vzel meso mojemu očetu? Dej ga nazaj! Ja sem bil pa lačen! Dej ga nazaj! Tukaj imaš jabolko, to pojej! Ne moreš tako krast ljudem, kaj je s tabo? Tega prijazen škrat ne bi naredil, se ti vidi, da si zloben! Če sem pa lačen! Pojej jabolko in ne kradi ljudem! Adio! Tako se je znova rodila legenda o Zlobku. Zaenkrat sta za skrivnost vedeli le Špela in Nina. Ali jima bo uspelo ohraniti skrivnost? Bo Zlobko postal prijazen? Kaj si misli Ata Polde? Oglejte si tudi drugi del zgodbe o Zlobku. Nikoli ni bil prav prijazen.